Tyle gremo. Vroče je itak, tako kao vsak dan. Jojo. Že? Pa manj čaha tukaj, da se ga nač ne vidi. Zdaj sonce že dosti se premika, se ne, že sonce počast. Gle, tam bolj proti vzhodu, zahodu, no. Gle, to magijo. Sonce gre dol. Sonce gre dol. Gre dol. Dobar solni zahod na šmadni. Bude dobro. Gde je na šmadno? Pejd name. No. Čakaj, tiho, ne? Dobar solni zahod. Nam prekinu, kaj je prazen na telefon. Je prekinu.